Da, da, meu camro pe lea. Da, da, meu camro pe lea. Da, da, meu camro pe lea. Meu camro pe lea. Ker je ljubca moja. Ja, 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 tak, to se tako pa še, je. Pa še nama gre, veš? Ja, ja, ja. Spomno, ja, še smo mi to več tega, kaj je zašpiljala celo. Ja, vem, si tam... celo bariton, ajde ti spomneš, ko si bariton špila. Ne sam bariton, jaz špil enkrat, mi je, tet Lugarič mi je posodil kontrabas, sem ga tudi. Kaj če bi mi ba to... Ko sem ga tak suko, veš, si videl ti to? Jo vem, ja, ja, kaj če bi se vidla to zmenila? Ja, lek se zmenima. En dan ma to mi je zašpiljala. Ja, lek se zmenima. Zdaj, drug kedniše, ne, drug kedniše, ne, pol mogoče. Ne, ne, sej, lej, to, to je treba... Kaj bi mogo malo ti povežbati, veš, da mi je nekaj sramota delo, se ja, to, to je ena stvar, druga stvar pa se veš, treba se to intenzivno pripraviti. Lahko bi naredila midva, sem dele dobo idejo, da bi naredila en tak, se reče temu, glasbeni kolaž. se bo pravi kolaž bo, jo. En tak glasbeni kolaž, recimo, kako se to reče, venček, no, ali kak bi rekel. A to si misl, ja, no. Venček se temu reče, jo. Ja, kaj pa kolaž? To smo mi še vli kolaž rezali, to pa limali, veš, je bil kolaž, tudi papir, tako barvni je bil kolaž, ja, ne? Ja, ja. Tako da to, to si malo, hej, sem ja, rekel, pa to, ni, to nima z muzike veze. Ne, ne, to je likovno vzgoja, ja. Bila, ne glasbeno, veš. A ja, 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 ker lej ti povedal... Pomeša, vse, vse, nič ja, lej, Mihaj, je pač tak nared, da je čas, ki take stvari malo, ne, zonegaš, je pač tak, no, jaz ne moram pomagati, veš, ko jaz sem glih tako naš Lojsko, jaz nijem tega interneta pa to, veš. Samo naš Lojs tudi nima, ne. Samo, veš, ko ti poveda, a? Internet je super, veš, če imaš to, tudi Facebook pa to, ko je danes. Pa, res? Je pa seveda, to vsi vejo, veš. Zakaj rečejo, če nimaš Facebooka, da pol tebe ni? Jaz ga nimam, pa vidiš, že sem. A drugi ne vejo, ko ti delaš, ne? Ne, veš, če si na Facebooku, pa imaš tudi sledilce za seboj, te pa sledijo, ko ti delaš, ne? To pa vem, ja, no, to pa vem, ko naš Lojs ima zdaj tudi, veš, tot... Ma Facebook? Ja, ma tudi, no, glih ni Facebook, veš, ko on nima tetih telefonov pa tega, sam se pa djet drgat znajde, veš. Jo. On si je pa naredil, tak iz takega kartona si je naredil tako trompeto, veš, ti? Kolaža, bo, jo. Glas sem govoril, jel? Jo. In on gre, vsak dan dvakrat gre na bicikl in se čez mest vojs in se pojel, dere to, danes sem pa jedo pico, pico sem jedo, danes sem jedo pico, tak da vsi vejo, veš? Ja, tako vejo. In ti lahko povem, da sem zvedel, da že ima tri sledilce. Tri je, že? Ja, tri sledilce ima, dva sta policaja, jedni je pa psihijater. A takih sledilcev pa ni fajn, da imaš toke sledilce, veš, ni fajn, da imaš toke sledilce. Nije, samo, jaz nisem za tete stvari, nisem najbolj, jaz sem bolj tak, veš, recimo za šport, pa to mene zanima, pa ja, tak. Ja, šport je pa šport, tudi navarno, veš. Šport in šah. Ja. Šah, veš, kak je šah, ne? Ja, šah je tudi navaren. Fejst. Jo. Fejst. Je, lahko dobiš, kake, jaz vem, enkrat je dobil jedno tako posebno poškodbo pri šahu, se je poškodoval, veš? Kako? Ja, tak mu je čelust, mu je teta spodna čelust, od, ko je tak študiral pa zevo, mu je čelust duel padla. To je imel tako... Izpah je pojmel. Izpah spodne čelusti. To, tam, vidiš, je, to je bila športna poškodba. Vsaki šport je navaren, veš. Ja. Samo čakaj, ko pa Tina, ko pa nogomet špila, nogomet je pa bolj navaren. Kva? Je, ko pa ti mi zadnji še šel dohtar, veš. Aj pa res. Pa rekel, dohtar, ko vam je? Je rekel, teško bi vam povedal. A je rekel, dohtar, jaz vam tudi ne bom mogel pomagati, če ne bote povedli. Ja. Je rekel... Tak je tole narodno mi to povedati, je rekel, pokazal bi vam pa lahko. Ja. Je rekel, dobro, tam pa ma pokažte. Te pa te, ker šli z dulj, pa ker te malega vin. Te mali pa čisto plav, celi. Pa je rekel, doktor, je rekel, samo gospod Tina, pa kje ste pa vi to, ko ste delali, vi, da možete tak plav ga? Ja.
Je pa rekel, nogomet sem špilo. Jo. Je rekel, doktor, pa na nogometi ste to dobili. Je rekel, jo, na nogometi. Vsi so se darli, venžim, venžim, venžim. Veš? Je rekel, jaz sem ga pa dal ven, ko so se vsi darli ven z njim. Ne, ne. Ga pa dal ven, me pa en plasik mu zmarelo, jo pojem. Ne pa poplavo. To je, to je. Jo, jo. To je, jaz tudi, ja, jaz nogomet, ni, nisam nevaren, če si ti aktivno udeležen, jele? Tako. Nevaren je, je lehka tudi, če samo gledaš tudi fuzbal, veš? Ja, tudi je navarno. Ja, ne, ja. Ne. Jaz ni Iveka, enkrat sem ga videl, je bil cel Ferponte zavid. Pa cel černo, ko je imel, sem nekaj, Ivek. Kaj pa se je to zgodil s teboj? Je rekel, fuzbal sem gledal doma, na televiziji. Jezus. Kak na televiziji gledal fuzbal, če si cel zavid, pa cel černo, ko imaš? Na televiziji sem gledal fuzbal. In sem povedal, če sem cajt moj rekel, ali bi ti men prinesla en pir z kuhne. In je rekla, ne. Ajo. Je rekel, jo, če jo, sem jo. Cajt, je pa povedal moj, veš, telefon zazvonil v kuhni. Ko sem je jaz poslal SMS, draga moja, ko si glih v kuhni, kaj bi ti men prinesla en pir? Je rekel, od tu naprej se pa ne spavnem neč več. Ja, ja, gor drapnula.